Spoštovane gledalke, cenni gledalci, dobrodošli v oddaji Minute za kulturo, kjer danes gostim Robija Zupana, avtorja knjige V iskanju prave vrednosti. Knjiga je autobiografska, spregovori pa o praktično tvojem življenju. Ne? Pa me zanima, kdo je dal pobudo za pisanje knjige? Si se sam odločil ali si dobil spodbudo od zunaj? Pozdravljeni, te prvo. Ja, hvala za povabilo. Oboje, no, knjiga je splet nekih okoliščin. Nek tam odzadi v moje glavi je skus tlela neka želja, da bi jaz to napisal zadevo, ampak predvsem zaradi tega, da bi te svoje izkušnje pa znanje, ki sem jih pridobil tekom 34 let, kolikor cajta že moj cukr traja, pri dubu, pa delil z drugimi, ko se zdaj soočajo s to obliko sladkorna oziroma diabetesa, da jim bo mogoče malo lažje, kakor je bilo meni, to zadevo prebroditi, pa v življenju se znajdi. Zdaj, ko se odločiš pisati knjigo po svojih izkušnjah, verjetno, ta odločitev ni ravno lahka, ne? Ker se vedno bojiš, kaj pa če bom preveč se razkril, kaj pa če bom preveč povedal. Pa me zanima, je pri tebi ta odločitev, ne? Da bi napisal knjigo o svojih izkušnjah, je ta odločitev takoj prišla, si kaj omahoval glede tega, a bi napisal ali ne? Ja, dilema se je pojavljala, v kaki oblik zdaj to spraviti na papir. A zdaj upisovati samo izkušnje z diabetesom, pa življenjem z diabetesom, se pravi sladkorno, ali dati tudi nekaj tiste svoje osebnostne note noter. Ne? Zdaj to mejo najditi je bilo kar malo kočljiv, ne? Tako da tudi jaz, ko sem spravil za papir, sem mogel malo samo cenzuro delati, da nisem bil v določenih trenutkih mogoče malo preveč kritičen ali pa ker sem še kar jaz na nekatere inštitucije pa ustanove, ko se mogoče malo tako obnašajo. Tako da sem, mehen sem se pa tudi nazaj držal, ja, da se nisem čisto razgalil v tej knjigi noter, ne, v neke hude intime nisem hvadil. Sem mi pa zdi, da sem pustil en tist svoj oseben pečat pa vse noter na knjigi. No. Vseeno pa, kakšen je sploh namen tvoje knjige? Zakaj si jo sploh začel pisati? Se pravim, kukor sem že prej v uvodu omenil, je bil namen to, da poskušam zanamcem ali pa te, ko zdaj zbolijo za cukrom, mejhen razširiti tisti zorni kot, kukor ga to prvič dobijo. Ne? Ko diabetik, ko pride na pediatrično kliniko, ponovat so tu otroci, najstniki, nimamo razdelanega še čist pogleda na življenje. In kukor jaz danes opažam, so danes starši tisti, ki usmirjajo pol življenje pa razvoj tega otroka z diabetesom. Takrat v mojih cajtih tega ni bilo takrat. Mi smo bili takrat kar dosti prepuščeni sami sebe. Smo se mogli dosti znajditi. Ne? In mogoče je bila ta šola, ta izkušnja zelo dobrodošla, da danes funkcioniramo, tako kot pač funkcioniramo. Ne? Se mi ne zdi prav, da starši prevzemajo tisto čist 90% vloge, otroka pa pstijo, da sam posluša njih, pa se pa diabetologa, pa ne vem kva, se mi zdi, da premalo pušajo otroka, da bi sam se razvijal, pa sam rastel na svojih izkušnjih gor, ker se mi zdi, da to je izkušnja, tist, ko moraš izkusiti, iz tistega se največ naučiš. In v tej knjigi noter opisujem jaz stvari, tako, kakor sem jih jaz doživljal, pa take obvoze, pa take bypasse, pa bližnjice, ko sem jih jaz ubiral skozi življenje, da sem nekako prišel do tistih stvari, da sem jih lahko delal oziroma jih lahko še delam še danes, kjer me veselijo. Zdaj, bil si diagnosticiran z, sam praviš, najhujšo obliko sladkorne bolezni. Ne? Pa me zanima, kakšna je to oblika v takem bolj lajičnem smislu, če obrazložiš. Ja, sladkorna bolezen je v grobem razdeljena na dva tipa. Se pravi, tip 1 pa tip 2. Tip 1 je tista najhujša oblika.
To pomeni, kjer smo diabetiki popolnoma odvisni od inzulina. Naša trebušna slinuka, naše beta celice ne proizvajajo nič inzulina. To imaš ti, ne? To imam jaz, ja. Druga oblika je pa tip 2, to je pa tako imenovana starostna oblika, ki se pa pojavlja v zrelejših letih našega življenja. Takrat organizem začne malo pešati, slabi vidimo, slabi slišimo, pa tudi trebušna slinuka nam mehen mej inzulina izloča. Tako da diabetologi prepišejo pa tem pacijentom neka zdravila v obliki tablet ponovat in ta zdravila spodbujajo trebušno slinuko, da malo več inzulina izloča, kukar bi ga sicer navadno. Ne. Tako da pri tej oblik, pri dvojk se da tudi zelo na življenje vplivati s telesno aktivnostjo, s prehrano, tako da se lahko tle zelo izognemo tem farmacevtskim pripomočkam, pa bolj kvalitetno živimo. Dočim pri tipu 1 smo pa popolnoma odvisni inzulina in si ga je treba na nek način dovajati v organizem vsakodnevno v obliki injekcij, se pravi aplicirati, ali pa danes je šel trend oziroma terapija vodenja diabetesa tukaj naprej, da imamo že te inzulinske črpalke, ker se je zelo se pozna na kvalitet življenja. Inzulinska črpalka nam je kvaliteta življenja dosti dvignila. Kdaj si prejel to diagnozo? 1982, decembra. Tako da glih zale ta mesec bo nekje tam... Kako si bil takrat star? 12 let. Zdaj bo decembra bo obletnica, ne vem točno datuma se ne spomnim, ampak je bil, vem, takle zimsko obdobje se je začel, takrat, ko sem bil jaz hospitaliziran na pediatrični obdobanj. Vem, da je to že za dolgo nazaj, ampak kakšna je bila pa tvoja prva reakcija 12-letnika, ko pač je diagnosticiran s sladkorno boleznjo? Takrat si prestrašen, zgubljen. Saj jaz sem bil tak, no, mislim pa, da so vsi najstniki taki, ne. Čeprav takrat je bilo še tist, jaz sem bil že skus po naravi malo tak uporniški, malo tak mačo tip. Sem rekel, ah, se tu bom jaz levo roko, ne, bom dobil ena neka zdravila in recnije, tam bom pojedel, jutro bom zdrav, bom šel domov, ne. No, konc se pa izkazali, da temu ni bilo tako, da je bilo treba kar dolg časa gor preživeti, na klinik, 3 tedne se mi zdi. Da so mene naučili, da so mamo naučili, kako se soočati vsak dan sladkorno. Tist dan je bil pa tak črn, težk dan, no. Nič glih kaj v lepem spominu ga nimam. Pa imajo sladkorni, mislim, ali javnost čuti nek mogoče predsodek do sladkornih bolnikov? Kako si ti doživel mogoče kakšen pritisk ali pa da so drugače na tebe gledali? Stvari so se zelo spremenile. Od tistega obdobja, ko sem jaz takrat bil diagnosticiran pa do danes, so se stvari spremenile zelo na boljše. Jaz sem bil v osnovni šoli, nisem smel telovaditi recimo, ko sem prišel jaz iz bolnice nazaj v šolo, ker takrat je bilo pač tako, ne, doktrina vodenja je bila taka, da smo mogli imeti in svojo prehrano, se pravi dieto, v kuhinji so posebej za mene kuhali. Telovaditi nisem smel, ker so se bali, da mi bo cukor padel preveč in bom padel v hipoglikemijo. Na ekskurzije nisem smel hoditi, na izlete nisem smel hoditi, ker je zmeraj obstajal nek rizik, da se bo tu nekaj z mano naredil. Ne. In takrat se je začela tista moja stigma, zaznamovanost, s kjer jaz nisem mogel sprejeti in sem se začel boriti pa dokazovati, da jaz pa kljub tem hendikepi lahko. Ne. No in do danes so se stvari tudi v družbi zelo spremenile na boljš. Se pravi, mi sami diabetiki smo dokazali, da se s cukrom, če se ga vodi pa ureja, tako kje treba, da tudi diabetologi so precej zrasli. Tehnika, zdravila, farmacija je dosti naredila na tem. Tako da danes smo nekako že zelo pariramo zdravim, ne. Se pa trudno. Prej si omenil, da si bil tudi v knjigi, da si se dostikrat ustavil, ko si bil kritičen do zdravstvenih ustanov, ne. Če sem prav razumel, pa me zanima, a se je tudi na tem področju kaj spremenilo? Ker o zdravstvu slišimo veliko
kritičnih stvari, pa to pa me zanima, recimo s tvoje prve roke si ti imel dobre izkušnje z našim zdravstvom. Jaz moram reči, da dobra izkušnja. Kar se tiče zdravstva, zdravstvene oskrbe, tisto, kar medicina lahko nekom ponudi, nimam kaj jim oporekati. Mogoče jaz bolj na farmacijo sem kritičen, ne? Ker vemo, da farmacija je danes branža ali pa industrija, ki tako je za nafto, ne? V današnjem svetu. Tle se obračajo ogromni denarje. Ne? In zdaj jaz tako razmišljam, zakaj bi nekoga ozdravili, če ga lahko zdravijo cel življenje. Ne? In tu smo diabetiki, smo eni izmed njih. Ne? In kakor jaz vem, smo mi kar velik breme z zdravstveno blagajno. Tako da zdravstvena blagajna mora v farmaciji kar po moje lepe denarce odšteti za to, da mi eksistiramo. Ne? Čeprav tako, če danes gledamo, ne vem, v dobi, današnji dobi računalniku vsega, ne vem, avioni frčijo po zraki sami, ladje vozijo same, ne vem, ko se izstrelki najdejo, ne vem, na drugem konci sveta tarčo. Tako da, jaz sem mehen kritičen, mislim, da bi se dal še mehen več narediti, no. Čeprav vse stroka trud delajo na sistemih, na izvornih celicih, na zaprtih zankih, še so neke stvari, ko se razvijajo, ampak te stvari grejo zelo, zelo, zelo počasno naprej. No, se je zanimivo je tudi to, da ko si povedal, da ko si prišel iz bolnice nazaj v šolo, da nisi smel telo vaditi, ampak glavnina tvojega življenja je pa dejansko predstavljala šport, ne, do tega trenutka. Ja. Svoje čase si se udeleževal raznih maratonov, dirk, udeležil si se tudi dirke Race Across America. Race Across America, to je bilo leta 2007, ne? Tako, ja. Malce upiši, no, kakaj pa je bila, mislim, to se sliš zelo, na, kot nekaj zelo ambicioznega, ne? To prvo, če začnemo, ja. Rdeča nit v mojem življenju je bil šport, oziroma je še kar, ne. Tle noter sem jaz, preko športa sem jaz neko usporednico skusil lekov, da sem lahko pariral družbi zdravih, pa meni enakih, pa tako naprej. In nekako mi je to uspevalo skozi. Tako da se mi še zmeram, ampak zdaj sem mehen malo mej aktivn, malo stari sem že. Mogoče malo druga prioritete vidim v življenju, kakor sem jih pet ali pa tri leta nazaj. Kar se pa rama tiče, pa tako, ja, to je klasificirana ali pa kategorizirana kot najtežja kolesarska preizkušnja na svetu. Poteka od zahodne obale Amerike na vzhodno obalo, se pravi dobrih 5000 km. In tu je, jaz sem bil tam leta 2007, deloval sem v spremljevalni ekipi dvojic, ki sta vozila na tej dirki Uroš Stoklas pa Fredi Virak. In sem rekel pol na konc, ko je bil tej dirke konc, če bi jaz še kdaj šel, mogel jeti na ramo Ameriko, jaz za volan ali pa v spremljevalno ekipo, nikoli več. Raj grem na kolo, raj ne vem, kva trpim, kakor tu je bilo pa take življenjske izkušnje še si do tistega. Si bil v spremljevalni ekipi? Ja. V bistvu tu je zelo zahteven projekt. No. Že preden prideš v Ameriko, je tu ogromno enega dela, ene papirologije, rezervacij, ne vem, ko vse treba preštudirati. Pa. Plus tega, da se je treba prej pripraviti, jaz sem se z Urošem pripravil, takrat smo prevozila v tistem, ne vem, 7 ali 8 tisoč kilometrov, preden smo šli v Ameriko na kolesje. Tako da smo en drugega dobro spoznala, tudi kako se do obnaša. Njihove, on moje slabosti, jaz njegove, pa plusa, pa jaz njegove plusa. Tako da smo v Ameriki takrat na dirk pol malo vedeli, že kako kjerem kaj strešta ali pa kjerem odreže za njo, se pravi, da smo malo traso tudi porazdelili. Fredi je bolj ravnina furu, ker je pač malo močnejši fizično, Uroš je lažji, je bolj hriba kolesaru, tako da smo že tudi samo traso malo našudirali pa plane naredili, kako se bomo zadevali.
Je pa to fizično kot psihično res grozen, velika obremenitev. Se tudi verjetno je bil dokumentarc od Jureta Robiča pokojnega. Je bila kar zelo gledana oddaja. No, on je tudi zelo dober to predstavo. Tako da, jaz imam na ta ram 2007 mogoče 40 ali pa 50%, da imam v glavu spravljenih stvari. Vse ostalo mi je zginilo z glave ven. Se jih enostavno ne spomnim. Ker to smo potem malo za nazaj gledali, ko smo analizo delali, da v tistih 8 dneh, kakor je dirka trajala, kakor sta Uroš pa Fredi vozila čez Ameriko, da smo spali 20 ur mogoče. Ne? Vse ostalo je pa tu tist, ker tu traja 24 ur, ne? Kolusov vrti 24 ur. Tekmovalca je treba skus spremljati, ga usmerjati, ga padjena tudi od spredi, od zadi. Skrbeti za navigacijo, skrbeti za to, da imamo polne tanke goriva, da avto ne ostane brez goriva, da je kolesar poln goriva, ustreznega, se pravi, ogljikovih hidratov takšnih in drugačnih, izotoničnih napitkov, ne vem, da je kolo servisiran. Pa se pa dogajajo, med samo dirko se pa dogajajo okoliščine, ko jih prej ne moreš predviditi, recimo, ne. Se zgubiš, ne vem, pride do okvare vodovoda, cesto zaprejo, naredijo obvoz, se moraš znajditi, pol okolj palat. V glavnem en kup enih stvari je, na katere ne moreš predviditi, že pred samo dirko, ko se pa soočiš tam, si pa že tako utrujen, je pa tu še tukaj težji pol. No. Zdaj, to je bila kar težka preizkušnja, pa me zanima, a si preden si začel, dobil kakšne pomisleke glede na to, da imaš sladkorno bolezen, kaj pa, če se mi recimo tam kaj zgodi ali pa kaj podobnega? Ne, jaz se v življenju nisem nikoli s tem obremenil. Jaz sem kvečem hvatil, da jaz pa s tem lahko. Ne? In tu je moj moto še danes. Ne? Ne, da jaz tu ne morem, jaz tu še nisem probal, ne? Ali pa tu pa še bom. Ne? Ker jaz pravim, da ni umejitev tla. Jaz sem tudi določene stvari dokazal sebi in strok in ne vem kjerem še, da s cukrom se da vse normalno delati, kakor delajo zdravi ljudje. Jaz sem šel dvakrat na Mont Blanc, enkrat sem odletel z vrha s padalom. Potapljam se normalno, tako kot vsi drugi, z avtonomno potaplaško opremo, z iklenko. Smučam iz groz Glocknerja. Ne vem, ni stvari skor, ko jo napočnem. No. Ampak seveda treba imeti v glav skus, da imamo cukor, da se lahko stvari obrnejo tako je pa tako in tu je treba vse predvidevati in pa se izogniti temu, da bi do teh stvari prišli, ne? Da bi do kakih komplikacij prišli. Zato se jaz s tem nisem nikoli obremenjeval pa sprašoval. Kvečem sem še v čas malo porinil, kot kak, da sem ja se pravi, sladkorno bolezen si tudi zdaj dojemaš kot izziv, ne kot breme. To sem prav razumel. Ja, v določenih pogledih, ja, je izziv. V določenih okoliščinah je pa tudi breme, ne? Ker moramo vedeti, da mi smo skozi 24 ur, meni tle odzadi nek v malih možganih, mi je en črv trka gor, pa prav Mirki cukor prever, koliko si tega pojedel, aha, tole pa tole, tukaj not inzulina vreden. V glavnem, 24 ur na dan se moramo mi zavedati, da imamo sladkorno in s tem živeti, ne? Ampak tu nas ne omejuje, no, saj mene ne. Ne. Ja, tako da mogoče je izziv, ja, zmeram tudi malo. Kako bom pa jaz dvanjšen dan preživel? Ne. Nisem preživel. Ali ga bom zelo kvaliteten, ali ga bom malo kvaliteten. Ne. V vsakem primeru se da preživeti. Ne. Se verjetno je tudi to tvoj namen knjige, ne, pokazati, da se sladkorno bolezen, da se da z njo čisto normalno živeti. Ne. Tako je. In mogoče je bila pri meni tudi sladkorna tisti ziv ali pa tist faktor, motivator, da sem jaz začel počenjati če stvari, ko jih mogoče brez cukra pa ne bi. Ne. Lahko, da je bil tudi sladkorna vzadi malo tist motor, da me je v določene stvari pa malo porinil, da sem jih jaz še probal, ko jih drugač mogoče ne bi. Kje pa lahko bralci dobijo izvod knjige? Izvodi knjige so v Mladinskem centru Trbovlje. Lahko se tudi pri meni osebno naročijo, ali pa se dogovorimo kakorkoli. No.
Tako da dobrodošli. V redu, Robi, hvala ti no, za tale intervju. Zdaj mi boš pa še pomagal izžarebati tri srečneže. Ja, z veseljem. Sicer za nagradno vprašanje, ki se je glasilo, kdo je prejemnica letošnje Ježkove nagrade. Pravilni odgovor je Desa Muk, tako da izvoli, ker izber. No, bomo kar poruga. Sabina Zajc, Trg Franca Kozarja, 16B, Hrastnik. Čestitke, Sabina. Čestitke. Imamo še malo ob skladi, da ne bojo samo gor na vrh. Ker se v kamero pokazati. Aha, odgovor takole je pravilen. Takole, Anja Vidergar. Čestitke. Čestitke, Anja. Trg Svobode, 35B, Trbole. In pa še tretji, oziroma tretja, je pa Borislava Štrukl, Krašnja, 31A, Lukovica. Čestitke. Čestitke vsem. Prvi žrebani prejme knjigo Založbe Karantanija v imenu ljubezni, pisateljica Janja Vidmar in vstopnici za Kino Zagorje. Drugi žrebani prejme knjigo Taja Metličar, številka trenutno ni dosegljiva, in vstopnica za Kino Trbovlje. Tretji žrebani pa prejme bon za pedikuro v kozmetičnem salonu Petra iz Lake. Robi, najlepša ti hvala in želim ti še veliko sreče tako na športnem področju, pa mogoče tudi, da v prihodnje se še kakšna knjiga napiše. Nikoli ne reci nikoli, se rekel včas. Bomo videli, kaj nas bo življenje pripeljalo. Hvala za povabilo, z veseljem sem prišel, pa upam, da bo knjiga tudi najdla kazga bravca. Super. Sedaj pa sedi naslednje nagradno vprašanje Založbe Karantanija in ETV. In sicer, kdo je avtor povesti Bobri, kjer je opisal življenje mostičarjev na Ljubljanskem barju? Prvi žrebani prejme knjigo Založbe Karantanija Drejček in trije Marsovčki, ki jo je napisal Vid Pečjak, in vstopnici za Kino Zagorje. Drugi žrebani prejme knjigo Založbe Primus Ajurveda za notranjo ubranost in darilni bon za pico Klasik, ki jo poklanja naš hram Kisovec. Tretji žrebani pa prejme pesniško zbirko Edvarda Franca Gabriča Preproga besed in bon za nedeljsko kosilo pri pokrovitelju kulturne oddaje Hiši domačih okusov Prčop. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec ali na elektronsko pošto etv@elektroprom.si do 9. januarja. Ob obletnici rojstva Antona Sovreta so se v Hrastniški knjižnici z literarnim večerom spomnili na rojaka, klasičnega filologa in prevajalca Antona Sovreta, po katerem nosi ime Hrastniška knjižnica. Tokratni gost večera je bil dr. Primož Vitez, prejemnik Sovretove nagrade za prevod Volterovih filozofskih zgodb. Dr. Primož Vitez je študiral francoščino in umetnostno zgodovino na Filozofski fakulteti v Ljubljani, kjer je doktoriral iz naglaševanja v francoščini. Danes predava na oddelku za romanske jezike, prevaja iz francoščine, portugalščine in angleščine. Poje tudi v glasbeni skupini Bossa de Novo, ki se je v Sloveniji uveljavila s priredbami brazilske popularne glasbe. Prisluhnili smo ji lahko tudi v knjižnici. Jaz mislim, da je predvsem, jaz sem zelo hvaležen, da sem bil lahko del tega, ker je zelo malo okolij v Sloveniji na splošno, se mi zdi, ki dovolj visoko vrednotijo prevajanje kot eno zelo pomembno jezikovno dejavnost. Ni čudno, ne? Anton Sovre je bil rojen v teh krajih in Anton Sovre je seveda brez vsakošnjega dvoma en najpomembnejših prevajalcev v zgodovini slovenščine nasploh. Ne? In iz njegovega dela se navdihujemo tudi vsi tisti, ki se s prevajanjem ukvarjamo zdaj. Pa ne samo iz klasičnih jezikov, to se pravi grščine, latinščine, kar je delal on, ampak tudi iz vseh drugih, ne? Ker njegovi dosežki
dosežki v prevajanju so pravzaprav težko primerljivi s čimerkoli. Tako veliki so in tako pomembni, tako, kako bi rekel, formativni, sploh za slovensko kulturno javnost. Njegovi prevodi so vključeni v vse šolske programe na vseh ravneh, od osnovne šole, prek srednjih šol, do univerzitetnih študij in tako naprej. Tako da jaz moram reči, da sem zelo počaščen, da sem lahko bil tukaj v okolju, ki pripoznava pomen slovenskega jezika na splošno. Spregovoril je tudi o primerjavi njegovih prevedenih del s Sovretovimi. Ja, to je zelo težko primerjati, že zaradi tega, ker je takrat, ko je delal Anton Sovre, bilo, kako bi rekel, dovolj formiranih prevajalcev, veliko manj kot zdaj. Zdaj nas ni tako malo ljudi, ki se ukvarjamo z literarnim prevajanjem, pač na tej, kako bi rekel, neni dosti javni ravni, se pravi, da pač redno izdajamo v pomembnih zbirkah svoje prevode. Je pa, kako bi rekel, princip pa je bolj ali manj isti. Princip pristopa k izvirnemu besedilu je pa še vedno tak, da se ga mora prevajalec lotiti z vso odgovornostjo in da mora potem ravno tako z vso odgovornostjo napisati slovenski, ustrezen slovenski tekst. Veseli december že od nekdaj poleg obdarovanja prazničnih ključi in dobrih želja zaznamuje glasba. Tiste zimzelene melodije, ki ne bodo nikoli utonile v pozabo. Glasbena šola Trbovlje je dva večera zapored napolnila gledališko dvorano Delavskega doma Trbovlje, kjer je za obiskovalce pripravila zdaj že svoj tradicionalni božično-novoletni koncert filmske glasbe. Učenci glasbene šole so v pomoči svojih mentorjev skozi glasbo in ples obudili spomine na katere nepozabne prizore iz klasičnih božičnih filmov, kot so Sam doma, Nori božič, Polarni vlak, Snežak Frosti in Ledeno kraljestvo. Tako so v sožitju s plesnimi koraki zaživeli zvok harmonik, kitar, različnih vihal in trobil, violin, bobnov, zanemarjeno pa ni bilo niti zborovsko petje. Dogodek je vse prisotne popeljal v pravo vzdušje decembrskega veselja. Naša televizija je koncert posnela, posnetek pa si boste lahko tudi ogledali. Mladinski center Hrastnik, ki ga vodi Jani Medvešek, je v letošnjem letu izvedel kar nekaj uspelih projektov. Za nameček pa poskrbel, da občasno Hrastničani v nabiralniku najdejo Hrastov list. Leto se počasi izteka, kako bi ga ocenili z vidika mladinskega centra? Z vidika mladinskega centra in mladinskega organiziranja kot zelo uspešno. Izvedli smo veliko projektov, veliko mladih je bilo vključenih v naše dejavnosti, tako da iz tega vidika lahko rečem zelo uspešno. Mogoče nekaj teh projektov, ki so vam uspeli, če jih naštejete? V glavnem smo veliko sodelovali tudi s študentsko organizacijo Hrastnik, tako da so ti najbolj vidni projekti so bili poletni dnevi mladih, kjer smo dokazali, da so mladi središče družabnega dogajanja v kraju, vključno s festivalom Štor, ki smo ga povezali s študentskim festivalom, ogromen obisk letos, zelo uspela prireditev, tako da ta je najbolj tako vidna. Zdaj v decembru pripravljamo skupaj s študenti še eno takšno veliko prireditev, največji elektronski dogodek v Zasavju, imenovan SCUF. Sicer pa smo veliko delali tudi na takih mogoče manj vidnih projektih. Pobratili smo se znova z občino Raška v Srbiji, po 25 letih obudili stike, pripeljali 30 mladih ljudi in tudi starejših iz Srbije v Hrastnik. Potem smo na mednarodnem sodelovanju krepili naše dejavnosti, znova nadaljevali z IVS projekti, z mladinskimi izmenjavami. Letos gostimo Francoza in Poljakinjo, tako da teh stvari je ogromno. Vsakodnevno lahko rečem dogajanje in uživljanje dogajanja v Hrastniku. In zbirali skupaj z vsemi denar za žigo. Tako, tudi v to dobrodelno akcijo smo se vključili, jo malce koordinirali. Tudi ta akcija je bila zelo uspešna. Žiga in njegova družina se zahvaljujeta vsem, ki so karkoli prispevali, mi pa seveda tudi. Hrastov list pa tudi uspešno deluje, ne? Tudi uspešno nadaljujemo. Mladi delajo na tem časopisu, si pridobivajo izkušnje, tako da je to dobra odskočna deska za naprej. In pa seveda tudi informiranost občanov, kar pa je glavna naloga takšnih medijev. Letos je že tradicionalni novoletni koncert pihalnega orkestra Svea Zagorje ogrel obiskovalce z ritmi Latinske Amerike.
V dveh zaporednih nastopih so zadnjo soboto dvakrat napolnili veliko dvorano Kulturnega centra Delavski dom Zagorje. Kot gost pa se mi je pridružil Klemen Bunderla, ki je s svojim značilnim humorjem in seveda petjem popestril že tako odličen večer. Med obema nastopoma pa smo spregovorili z dirigentom pihalnega orkestra Svea. Torej, kaj povedati o tradicionalnem božično-novoletnem koncertu pihalnega orkestra Svea Zagorje? Gre za, lahko bi rekel, po obisku naših koncertov za en zelo priljubljen dogodek, ki se odvije v mesecu decembru, nekje v polovici meseca decembra vsako leto. O priljubljenosti tega dogodka bi lahko sodili po dveh praktično razprodanih dvoranah Kulturnega centra Delavski dom. Prav zato prirejamo ta dogodek v dveh ponovitvah. Izjemna tradicija tudi za glasbenike, ki se nadaljuje iz roda v rod. Naj povem, da imamo pritok vsakoleten odličnih mladih glasbenikov, za kar gre zasluga glasbeni šoli Zagorje. In lahko povem, da na nocojšnjem koncertu je solist, mladi baritonist Luka Tomažin, za katerega je nocojšnji koncert pravzaprav prvi novoletni koncert. Odkar se nam je pridružil, pa je že solist na tem koncertu. Namreč, kot sem omenil, gre za odličnega in zelo perspektivnega mladega glasbenika. Je pa še ena posebnost teh novoletnih koncertov, poleg tega, da pripravimo program vsako leto, ki ima neko rdečo nit, neko tematiko vsako leto. Je posebnost tudi ta, da vsako leto k sodelovanju povabimo gosta, običajno gre to za pevskega solista, lahko rečem estradnika iz slovenske scene. Letos je to odličen pevec, sicer pa tudi imitator, radijski voditelj, igralec Klemen Bunderla. Ritmi Latinske Amerike in Karibskega otočja so odlično zveneli. Za vse, ki se v koncerta niste uspeli udeležiti, pa je tu nekaj taktov za pokušino. Znanih ljubljanskih klubov FV, K4 in sedaj Metelkove se je v soboto dogajalo v Mladinskem centru Zagorje. Pankovsko obarven večer, ki so ga pričeli gostje iz Ljubljane z imenom Linč, se je pomaknil na zgodnje nedeljske ure. Fantje so pokazali, da lahko alternacija ortopanka še kako dobro živi tudi v današnjem času. Deveta izvedba festivala urbane kulture je v bistvu prelomna. Dosedanji organizatorji se poslavljajo, organizacijo 10. obletnice bodo namreč prevzeli mlajši. Nekaj besed pa je za naše gledalce spregovoril zaenkrat še aktualni vodja prireditve. Pozdravljeni gledalci in gledalke televizije ETV, moje ime je Bajta 13 in javljam se direkt tele iz Zagorja, Mladinski center Zagorje, kjer se odvija že 9. festival urbane kulture. In sicer včeraj v petek smo imeli hip-hop night s mladimi upi hip-hop glasbe ter z glavnim gostom Doša in je bil lep večer, moram reči. Danes se pa nadejamo dobrem koncertu bendov Kvazi Cirkus, Linč in pa Grable. Zaenkrat vse dobro kaže, tako da če niste tukaj, ste zamudili ful dobro zadevo. Sicer se pa festival urbane kulture že odvija dolga leta, kot sem že prej rekel, je to 9. S tem so začeli organizacija Vox Humana,
na to je šel na prvi mladinski center Zagorje, potem sem jaz furil neki cajta to, kar se reče Nice 3. Za drug let pa naprej bomo pa probali baklo predati mladim upom, ne furajo zadevo naprej. Tako da muska in kultura živi. Po krajšem premoru so se spet zbrali fantje, ki nastopajo pod imenom Kvazi Cirkus in v odličnem performansu zaigrali paleto svojih komadov. Specifičnim zvokom in provokativnimi teksti so pokazali, da je punk še vedno zelo aktualen. Večer so zaključile Grable, še en band, ki ga je bilo vredno poslušati. V novi galeriji Delavskega doma Trbovlje je na ogled zanimiva razstava z naslovom Fireflex, Assistive Device Art, ameriške umetnice Aysen Caro Chacin, ki skuša predstaviti inovativne načine k izboljšanju funkcionalnosti zaščitnih oblačil za gasilce. Avtorica skuša z razstavo opozoriti na nezadostno zaščito gasilskih oblek pri zelo nevarnih požarih, obenem pa je mnenja, da se lahko s kombinacijo stare tehnologije in novih materialov doseže bistveno više raven zaščite gasilcem pred ognjem. Projekt je nastal v sodelovanju s kitajskim podjetjem Tekrom Safety, ki se specializira za izdelavo delovne opreme v industrijskih obratih, kjer je stopnja tveganja vsakodnevno zelo visoka. So what's so fascinating about firefighters? Actually the fact that these clothings, we think of clothings, but they're actually devices, so it's almost like tools. So how can we create clothes that are really helping us do such dangerous jobs and make our bodies be fit and extended into whole new abilities, like walking through fire, for example. You said there is a lot of room for improvement with this security dresses, and I wonder, what do you think it needs to be improved the most? Actually very insulating, so it makes the person very hot inside. So how can you create the perfect balance between completely fireproof and at the same time comfortable, so you don't burn the person from the outside but you don't also cook them from the inside? So do you see fire as your enemy or a friend? I love fire. I'm a pyromaniac, pretty much, Noah. I studied sculpture, so I'm very used to using fire to sculpt things, you know, like metal, and it's really powerful. And I'm a human, so I love to learn to control it. So only controlled fires I like, yeah. And how do people in America view this firefighter job? Or profession, are they respecting this kind of profession, or should they respect it more? I would say different from police. I think firefighters are much more respected because they're actually doing jobs that are always saving people. So car accidents, it's always a firefighter that comes out to save you, whereas other, you know, kind of these jobs are a little bit more dangerous socially, because, you know, you have to put someone in jail or something like this. So even though it's still trying to keep public safety, it's in a different way. And I think that firefighters are, yeah, the people who save you. So how can you not like them? You know, it's like, you saved my life, I owe you everything, you know, so it's this attitude with them. Avtorica je poudarila, da gasilske obleke dojema kot naprave, ki nam omogočajo zaščito teles pred nevarnostjo. Sama je mnenja, da je treba najti ravnotežje med izdelavo udobne, a nobenem varne opreme. Omenila je tudi, da Američani cenijo gasilce bolj kot policiste, saj tvegajo svoje življenja, da rešujejo druga. To je bilo vse, kar smo vam pripravili. Želim vam lep večer še naprej.